Olimpija Krško, 1-0, zopet prvo mesto v Ljubljani, edini strelec, Rok Kronaveter, Rok po dolgem času, spet v prvi postavi, po dolgem času, spet gol. Kako je vse izgledalo? Slabih 80 minut je bil na igrišču. Pa ja, mislim, da smo odigrali eno dobro tekmo, da smo si ustvarili res veliko priložnosti, mogoče bi mogli že prej odločiti tekmo, ampak najbolj pomembno, da smo osvojili 3 točke in gremo naprej. Spet konstantno v obrambi. Kljub temu, da niste dosegli drugega zadetka, ki bi nekako bil tekmo, na koncu ni bilo nobenega dvoma, da bodo 3 točke ostale doma. Pa ja, mislim, da Krško v bistvu ni imelo nobene prave tiste priložnosti, tako da smo res odigrali tako v obrambi kot napadu, mislim, da dobro in lahko smo zadovoljni s to tekmo, ker vemo, da pač po porazu se včasih težko povrati, ampak nam je uspelo in gremo te 2 tekmi oziroma 3 do konca zmagati. Obrali ste se odlično, ampak zdaj se bo treba spet privaditi nova tekma, že čez 3 dni spet v Mariboru. 3-0 z prve tekme, lepa prednost, ampak nikakor ni še konec. Pa ja, je lepa prednost, ampak tako kot smo mi dosegli 3 zadetke, lahko tudi oni, tako da moramo se res prvo dobro regenerirati in pripraviti dobro na eno težko tekmo, ampak mislim, da imamo dovolj kvalitete, da bomo se bo uspeli uvrstiti v finale. Rok, najlepša hvala, čestitke za gol in srečno v sredo. Hvala enako.